Zdaj sem skupaj v inštitutu za organizacijo tega dogodka. Očitno bosta današnji in jutrišnji dan v organizaciji inštituta Jožeta Pučnika dejansko osrednja dogodka v 20. obletnici časa, ki je bil za usodo Slovence usoden. In 20 let je tudi neka časovna doba, v kateri se marsikaj zgodi. Jaz sem včeraj, ko sem razmišljal o tej temi danes, šel malo čez zaprašene arhive naše stranke, da bi videl, kako smo čas pred 20 leti videli takrat, ko se je dogajalo. Tukaj imam sabo tudi dve številki takratna Demokracija. To je pač edini časopis, ki je bil pred 20 leti blizu Demosu. Vsi ostali so podpirali neko drugo opcijo. To sta številki iz 3. in 10. aprila, se pravi prva je šla tik pred prvim krogom volitev in druga takoj po volitev. To, kar je zelo zanimivo, ali pravko zelo zanimivega razberemo iz teh že zaprašenih listov, Demokracija je bila tiskana na najslabšem papirju, ki so ga rotacijski stroji še prenesli, na katero se ni bilo denarja. In to tisk že bledi. Tisto, kar najprej z vode v oči, ko preberemo članke in ocene iz tistih časov, je neko spoznanje, kako bistveno drugače vidimo ta čas danes, kot pa smo ga videli takrat, ko se je dogajalo. Koliko važnih stvari smo pozabili. Tudi tisti, ki smo neposredno sodelovali v teh dogodkih. Sem zelo vesel, da vidim danes v dvorani mnogi obraze, ki so tudi te številke Demokracije, ki so tudi kandidatne liste vseh stran Demosa, kateri smo se kar precej spremenili, vidim. To je drugače, ampak zelo lepo je, da je pač po 20 letih neka priložnost, da se razpravlja o teh časih v krogu ljudi, ki se te čase tudi se ustvarjajo. Da nam zdaj zahajajo v te spomine preširoko, samo nekaj detaljev, ki so bili takrat drugačni, kot se jih spominjamo danes. Danes se spominjamo v 20 let, predvsem potem in tudi v 20-letnici se je parlamentu na sejo, kjer je govoril kolega Rupel, zelo Peterle, tudi sicer v časopisju, pisalo tako, da je na teh volitvah zmagal Demos, za predsednika predsedstva bi izvolil Milan Kučan, nastala je neka dobra kombinacija oziroma kohabitacija, ki je omogočila nadaljnjo demokratizacijo in osamosvojitev. Kaj pa tisto, kar je Demos dejansko pred volitvami pisal v svoj program in kaj so stranke Demosa pisale pod svoje cilje? Res je, da sta bila demokratizacija in osamosvojitev ključna cilja, ki nastopata v teh programih objavljenih tik pred volitvami. Vendar pa je bila takrat objavljena tudi pot, preko katere se je Demos predstavljal, da bo ta dva cilja uresničila. In ta pot, to pot se je Demos predstavljal preko dvotretinske večine v novi skupščini, ki bo omogočila sprejetje nove ustave, ki je bila že napisana, šlo je za to imenovano pisateljsko ustavo. In preko sprejetja te nove ustave ne bi se razglasila samostojna Slovenija. Hkrati pa tudi vzpostavile tiste institucije, ki jih normalna demokratična država potrebuje. Demos ni dobil dvotretinske večine, ki bi to omogočila. In vse tisto, kar se je dogajalo po volitvah, je bil rezervni scenarij. Scenarij, ki je nastajal sproti, ker se je, hvala Bogu, našla potem tudi čudežna rešitev v obliki plebiscita. Rezultat, katerega je pač
zamenjal dvotretjinsko večino in sprejet novi ustav. Vendar je ta rezultat omogočil predvsem osamosvojitev, nadaljnjih porabih demokratizacije pa seveda ne, ker je umestitev Trebinja odločno. Zato so seveda tiste prve svobodne volitve pred 20 leti velika zmaga slovenske pomladi, velik prelom s tem, kar je bilo prej, kot je bilo že prej opisano. Vendar pa ne tak, kakor še ne bil načrtovan in ne tak, kakor še bil potreb. Če primerjamo tisti čas in tiste programe in tiste želje in tiste hotenja s tem, kar danes imamo, potem je ta razlika očitna. Zakaj se to ni zgodilo? Ko se nazaj gleda in ocenjuje tiste prve svobodne volitve, tudi iz velike izkušenj, ki jih imamo iz naslednjih volitev, potem je popolnoma jasno, da so bile sami v dvotretjinski večini samo sami, to je zelo velike. Kajti volilni sistem, kakšen je bil sprejet in to brez kakšnega sodelovanja Demosa, enostavno ni bilo mogoče. Kajti volitve, prve svobodne volitve so namreč potekale svobodno samo v dveh tretjinah. Svobodno smo takrat volili v dveh tretjini skupščine, se pravi Družbeno-politični zbor in zbor občin. Dočin mi je bil zbor Združenega dela volje po stari. V podjetjih, ker nove stranke niso smeli imeti svojih organizacij, ker je ostajal še star sindikat, pomeni drugega nivo, in ker so pač bivše družbeno-politične organizacije imeli vse zvolje v svojih rokah, ključno z direktori teh podjetij, ki so glavni povedali, ko bi prej govorili. In ko prebijam to prvo polino številko demokracije, ki je bila izdana nekaj dni pred 8. aprilom. 8. aprila je bil pa sobe pa volitve v zbor Združenega dela po enokrožnem večinskem sistemu. Najdem noter članek dr. Lovra Šturma, ki je bil takrat šef volilnega štaba Demosa, ki opozarja na to, da pravzaprav ljudje sploh ne vedo, koga bo bodo volili čez dva dni, ker ni volilnih oglasov obešenih tako, kot bi bilo potrebno. Tam, ker pa so pa sploh ne piše, kdo je predlagal kakšnega kandidata, samo imena in priimki so bili in letnice proste. Tako na volilnih razglasih, ker so se to bili, kot na glasovnicah in gre so se množično motili. Demo se imel seveda tudi velike probleme, da je sploh nije koga predlagal. In v tem zboru Združenega dela je seveda so stranke socialističnega samoupravljanja, kot smo integrat rekli, se lahko pridobile ogromno, mislim, da so dvotretjinsko večino. In ta zbor Združenega dela je potem blokiral številne odločitve, ki bi bilo treba sprejeti v času prve svobodno izvoljene skupščine oziroma parlamenta, v zvezi z nadaljo demokratizacijo in pa bolje rečeno normalizacijo slovenske družbe. In tudi ko smo po dolgih procedurah, ki je star poslovnik, včasih ne uspel prebiti blokado, se je to velikokrat zgodilo po veliki sreči. Na skupnih sejah vseh treh zborov skupščine, kjer je imel Demos večino parih glasov. Prav 240 delegatov, Demos je imel tam pičo večino glasov. Pa še to ne pri vseh odločitvah, ker takrat in zeleni, ki so iz stranke Demosa, niso sodelovali pri številnih projektih, ki so bili pomembni za naravno demokratizacijo. Zakon o obrambi, ki je bil ključen za zavarovanje slovenske osamosvojitve, je bil tako sprejet, mislim, da z enim glasom večino. Zakon o vojaški dolžnosti, brez katerega ne bilo slovenske vojske, je bil sprejet isto z enim oziroma z dvema glasom večino. Celotna opozicija, ki pravi, da je sodelovala pri osamosvojitvi, je na vse načine takrat zavirala sprejetje teh odločitev. Obrambni proračun je bil sprejet po veliki sreči in prepozno ponoči. Ko je slučajno bila prisotnost takšna, da smo dobili en glas večino. Če bi katerikoli od teh treh aktov ne bil sprejet, je še veliko vprašanje, kaj bo slovensko osamosvojitev čez nekaj mesecev. Tako da, realnost rezultatov tistih svobodnih volitev ni